Zgodovina človeštva je zgodovina nenehnih vojn, spopadov, za to ali ono, v tej ali oni deželi, na tem ali onem koščku našega sveta. Teh vojn ponavadi nikoli ne zakrivijo ljudje. Množice v njih samo neprostovoljno ali pa včasih tudi prostovoljno sodelujejo. Ta hip je vojn toliko, da jih je komaj mogoče prešteti, vojn, ki so nam usiljene, vojn, ki se dogajajo z orožjem na bojnih poljih, pa tudi na mnogih drugih področjih naših življenj. V krizi človečanstva so tudi nekatera besedila Srečka Kosovela, v katerih govori o vojni. In tule je eno izmed njih. Človeštvo ni zakrivilo vojne, a vendar nosi na svojih ramah vse njene krute posledice. Oni gospodje vladari, ki so pa igrali z ljudstvom svoj krvavi šah, živijo po letoviščih, stiskajo kmetom roke in se pogovarjajo z otroci, tako da nastajajo okoli njih bajke cesarja Jožefa II. Na tihem celo upajo na prestol, kar je pri današnjih zahodnoevropskih razmerah celo mogoče. In tako bo postalo človeštvo zopet samo lutka na katerikoli šahovski deski. Človeštvo samo pa mora vojne preprečiti, kajti ono samo nosi na svojih ramah njene grozote in posledice. Ugovori, da je vojna nekaj v razvoju nujno potrebnega, ne držijo. Saj vidimo, da v razvoju marsikaj propade, o čemer so ravno tako mislili, da je nujno za življenje, nujno in neobhodno potrebno. Velika ideja pozitivnega, konstruktivnega dela, ki naj zgradi človeštvu svetišče človečanstva, lahko prepreči vse svetovne in tudi lokalne vojne. Ne glede na to, da vsi državni zakoniki obsojajo v istem dušku umor, ter v istem dušku zapovedujejo pokorščino vojakom v vojni, ter ne glede na to, da je celo cerkev, ki je s tem dokazala, da je njeno kraljestvo bolj od tega, nego od onega sveta, zakrivila veliko krivdo vojne, poudarjajoč in nalagajoč vojaku dolžnost, da služi, ne glede na vse to, se bo človeštvo zavedlo, kaj je vojna. Vsak prevrat v mišljenju pojmim kot neobhoden in neizbežen vzrok razvoja. In kakor ležijo vzroki takih novo nastalih tokov globoko v duši, prebudijo in pozovejo jih v življenje šele tako zvani zunanji vzroki. Tak vzrok je vojna. Vojna je človeku dokaz, da je bila vsa borba za obuditev popolnega človečanstva in gnusa nad krvjo še vedno prešipka, da bi premagala v človeku krvoločno zver. Nočem govoriti, kaj je bilo vzrok vojni. Za nas je dovolj, da je njena posledica popoln kaos v mišljenju, čustvovanju, v gledanju lepote, v doživljanju večnosti. Skratka, da ne pojmimo jasno odnosa med človekom in večnostjo. Toda čas beži in polagoma se ta kaos kroji v dvoje široko razplavljenih tokov. V ljudi, ki čutijo v sebi silo in premoč duše, in v ljudi, ki so vklenjeni in obnemogli pred materijo. Zadnji so preostanek vojne in predvojne dobe ter rezultat kaosa. Pali so vanj, upihnili luč svoje duhovne zavesti ter umrli. Drugi so prebujajoča se bodočnost. Stojijo svojim življenjem, kakor z lučjo, v katero morajo naliti olja, da bo svetila skozi mrak do jasnosti. In vprašali me boste, kje je ločitvena meja med prvimi in drugimi? Odgovoriti ni mogoče. V nobenem življenju in tudi ne v zgodovini
ni ločitvenih mej. Tokovi človekovega stremljenja so ali temnejši ali svetlejši, kakor je v njih večja težnja po svetli bodočnosti, po duhovni jasnosti in po radosti, in temnejši, čim bolj so zasužnjeni od materije. Vsak materializem je negacija človekove svobodne duševnosti, je negacija človeka sploh. Načelna zmota njegova je v pojmovanju življenja. Življenja, življenje konsekventnega materialista je torzo. Veliki izraz in posledica materializma je oskosrčno prenapet šport. Nočem nikogar odvračati od športa, toda nikdo pač ne bo trdil, da je šport v kakršnikoli zvezi z dušo. In tu naj zastavim pero. Vse današnje življenje, korupcija, verižništvo, vse to se da ozdraviti. Vsa današnja kultura je laž, vsa današnja civilizacija je fraza, zato ker je vse samo forma ali pa sredstvo zagotova politična sidra. Preziram tako življenje, toda preziram tudi obup. Te mrtve generacije naj odmrejo, mi pa ne smemo obupati. Kdor obupa, pozabi, da je človek poslan v življenje zato, da občuti radost življenja. Toda ta radost ni v snovi, ampak v duši. In tukaj kličem vam, mladim tovarišem, ki še niste na univerzi, jaz sem, žali Bog, v mrtvi generaciji današnjih akademikov, in ki vam še gorijo v dušah lučke, ideali. Pijte iz hladnih in svežih virov znanosti, iščite lepote v umetnosti, slikarstvu, literaturi, v muziki, skratka, bavite se manj s politiko in bolj s kulturo. Kajti samo človek, ki bo globoko izoblikoval svojo dušo, le tak človek bo lahko človek bodočnosti, pošten, pravičen, etičen, kar je tudi vsa etika le odsev lepote duše. Le tak človek bo lahko globoko Slovenec, Jugoslovan, Slovan in človek.